Lepo pozdravljeni na mojem kanalu. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in za vas pripravljam tarot napovedi. Na Instagramu in Facebooku lahko vsak dan preberete dnevno tarot napoved, tukaj na YouTubu pa pripravljam video napovedi. Do zdaj sem delala mesečne napovedi, ampak sem se odločila, da bomo od zdaj naprej delali tedenske napovedi, ki so malo krajše in potem bomo videli, kako to funkcionira. Dajte mi poročiti, kaj se vam zdi boljše, katera opcija vam je ljubša in bom potem tudi jaz razmislila, kaj bi lahko naredili v prihodnje. Zdaj zaenkrat bomo tukaj v moji kuhinji, ker je tako najlažje. Preden začnemo, bi se pa rada še res zahvalila vsem, ki gledate moje napovedi, ker mi na tak način potem dajete tisto motivacijo, da delam to še naprej. Hvala tudi tistim, ki lajkate in komentirate, čeprav takih vas je bolj malo in res bi vas rada spodbudila, da začnete lajkati in začnete komentirati, zato ker potem mi boste v bistvu pomagali, da bo ta kanal začel rasti in bomo tako lahko pomagali več ljudem. Ker če te napovedi pomagajo tebi, verjemi, da pomagajo tudi komu drugemu. In bolj kot bomo dejavni na tem kanalu, bolj bodo te posnetki v bistvu krožili po YouTubu in tudi več ljudi bo v bistvu našlo neko pomoč, neko novo upanje, neko tolažbo, mogoče neko usmeritev, ki jo rabi v trenutni situaciji. Zdaj pa dovolj klepetanja, gremo na napovedi. Škorpijoni, dajmo mi kar začeti z našo napovedjo. Preden začnemo, bi rada opozorila, da so to splošne napovedi, zato bo ta napoved za nekatere škorpijone bolj natančna, za druge žal malo manj. Tukaj bomo pogledali preteklost, tukaj imamo karte za sedanjost, za ta trenutek in karte za bližnjo prihodnost. Pod kupo imamo asa palic. Okej. Zdaj, škorpijoni, jaz vidim, da ste vi prišli, da ste po dolgem času nekega težkega obdobja, mislim težkega. Jaz bi rekla, da je bilo v bistvu nekako težko obdobje, ampak vi, škorpijoni, ste se uspeli nekako samozavestno prebiti čez to situacijo, čez to obdobje. Imeli ste jasen cilj, jasno vizijo in ravno to vam je v bistvu pomagalo, da ste zdaj nekako našli neko harmonijo v vašem življenju in da se vam je tudi odprlo neko lepo obzorje. Zelo možno je tudi, da je to nekako vezano na karierno področje, tukaj videti neko izmenjavo, dosti nekega sodelovanja in mogoče tudi za nekatere škorpijone tak lep finančni priliv. Zdaj, v bližnji prihodnosti karte niso zaenkrat preveč optimistične, ampak bomo potem bolj natančno pogledali, zato ne se ustrašiti. Tukaj vidim, da se boste spopadali z nekimi strahovi, ampak kaj so te strahovi v bistvu? Jaz bi rekla, da boste nekaj, kar se vam zdi nemogoče v tem trenutku, da boste iskali neko možnost, kako bi to spravili v neko formo, v neko končno obliko. Torej, ne vem, če gre to za nek odnos, mogoče imate kakšen odnos, za katerega se vam zdaj zdi nemogoče, da bi ga spravili v neko harmonično sodelovanje ali pa neko harmonično energijo. Ampak ali pa je to recimo nek projekt, neka služba in nekako se vam zdi, da končni rezultat zaenkrat ni mogoče še. V bistvu ta vaša želja, ki jo imate, se vam zaenkrat zdi nemogoča. In tukaj vidite, da boste se nekako ukvarjali s temi vašimi strahovi, ampak jaz mislim, da te strahovi bodo nesmiselni. Bomo pa pogledali, tukaj imamo asa palic, kar je v bistvu zelo dobra karta in lahko bi rekla, da je to zdaj, da ste nanašali na trenutni dogodek. Tukaj ste dobili zdaj ali pa če še niste, lahko se zgodi v naslednjih dneh, neko tako res dobro ponudbo, ki vam bo odprla obzorje. In vidite, da ko boste vi takoj stopili na to pot, da boste začutili tisto pravo energijo, da se stvari odvijajo v pravo smer. Ampak vaša želja bo mogoče malček nerealistična, ampak čeprav jaz bi rekla, da bo realistična, ampak mogoče se bo vam zdela ali pa se vam zdaj v tem trenutku zdi, da je nerealistična in to vas bo v prihodnjem tednu malček boste se obremenjevali zaradi tega, če se sploh to lahko izide. No, kaj zdaj karte, bi se rade kar takoj pogovarjali, okej. Zdaj smo imeli karto svet in ponovno karto kralja novcev. Dajmo zdaj pogledati, kaj se tu dogaja.
Ja, ok. No, v preteklosti, glede za te situacije, ki jo trenutno ki je nekako najbolj v ospredju v vašem življenju, je videti, da ste nekako že imeli neko stabilnost. To je lahko pač služba, odnos, karkoli. Bila je neka stabilnost, bilo je pač nekako je funkcionirala situacija. Potem pa se je v vašem življenju pojavilo nekaj novega, nekaj mogoče nepričakovanega ali pa lahko tudi pričakovanega, ampak nekaj, kar je vlilo neko novo upanje. In videti je, da ste tukaj nekako ostali tukaj, kjer ste, na nek način niste v bistvu hrepeneli po nečem novem, ampak enostavno videti, kot da ste prišli iz nekega temnega obdobja, ste nekako uspeli priplavati na površje in tukaj najti neko lepšo energijo. Se pravi, v situaciji, kjer ste se nahajali, ki ni bila preveč mogoče rožnata ali pa vas je na nek način obremenjevala, vas je na nek način skrbela ali karkoli, tukaj je videti, da se je zgodila potem neka sprememba, ki vam je pomagala, da ste to trenutno situacijo obrnili in v bistvu v njej našli nekaj lepega. Ja, v bistvu je šlo za neko hitro novico. Zdaj imamo tukaj spet karto Luna, ne hitra novica, ampak jaz bi rekla, da vas je na nek način, mogoče vas je tudi v bistvu porinila v to, ali pa ne vem, zdaj tukaj imam dve možnosti, ne. Lahko, da vas je ta hitra novica spravila ven iz neke druge situacije, ki je bila težka, ampak ste pa zdaj prišli v neko novo situacijo, ki je na nek način tudi taka težka, polna vprašanj, ampak tokrat je videti, kot da ste nekako bolj mirni glede tega. Zdaj lahko, da se ta situacija sploh ni končala, to temno obdobje ali karkoli, lahko, da ste še vedno v teh energijah, ampak je videti, da zdaj gledate na to situacijo drugače. V vsakem primeru v trenutni situaciji je videti take lepe harmonije in neko zadovoljstvo, izmenjavo, tako da v vsakem primeru se zdaj počutite v redu, vsaj tako, kot kažejo karte. Dajmo pogledati malo bolj natančno, kaj se dogaja v trenutni situaciji. Imamo šestico palic obrnjeno, kraljico palic in asa mečev obrnjenega. Ja, jaz mislim, da tukaj ste našli, tule imamo pa karto stolp. Zdaj, okej. Nekateri škorpijoni ste to karto stolp že doživeli, nekateri jo še boste, ampak to gre za nek tak nenaden dogodek, ki nas na nek način šokira oziroma preseneti nepripravljene. Ampak jaz bi rekla, da tukaj je ta karta stolp na nek način v bistvu na vaše življenje dobro vplivala. Če se še ni zgodila, pa še bo, ampak v splošnem je videti tukaj, da ste zaradi tega dogodka, ta nenavadna novica, da ste zaradi tega dogodka v bistvu začutili neko zmago in hvaležnost, da ste se nekako že prej rešili te neke situacije, ki vas je omejevala. Ali pa jaz mislim, da je ta neka nepričakovana situacija, zdaj, lahko se navezuje tudi na to karto, ampak jaz bi rekla, da tukaj gre bolj za nekaj drugega. Jaz bi rekla, da vam je ta dogodek pomagal, ali pa ste mogoče še zdaj v tem obdobju, vam je pomagal, da v bistvu prepoznate neko, kako bi to opisala? Kot da vas je na nek način izstrelil ven iz nekega takega težkega obdobja. Ne, nekako tako. In dajmo pogledati tukaj še. Ja, in v bistvu se dejansko pomikate proti nečemu stabilnemu, proti nečemu
trajnostnemu. Videti je, da vas je v bistvu, ne vem, ne vem, kako bi to, kar vidim, to, kar čutim, ne vem, kako bi spravila v besede. Ampak nekako zdaj, če recimo začnemo od začetka, na hitro. Torej, tukaj ste bili v nekem temnem obdobju. Nekako nekaj je bilo, dosti nesigurnosti, dosti vprašanj. Ampak kljub temu ste ostali stabilni. In potem se je zgodila neka hitra novica, ki vam je pomagala, da ste v bistvu na to težko obdobje pogledali iz nove perspektive, nekako drugače, nekako ste se znašli, nekako ste našli neko boljšo stabilnost v tem, ali pa ste celo uspeli to na nek način premagati, ta vprašanja. Še vedno ste v tej fazi teme, ko ne veste, ampak to, kar ste, ko ne veste, kaj se bo zgodilo, ampak to, kar ste dosti bolj pozitivni, optimistični, da se bodo stvari v bistvu zgodile tako, kot se morajo. In zdaj trenutno je videti, da ste v bistvu nekako ponosni na to, kar se dogaja, hvaležni, da se to dogaja tako, kot se dogaja, in tudi videti je, da so okoli vas neke res lepe energije, ki vas spodbujajo naprej. Naprej proti nečemu stabilnemu, nečemu bolj močnemu. Ja, v bistvu, ne vem, tukaj se mi zdi, da je ta zgodba čisto jasna, ampak ne vem, nekako ne vem, kako bi našla tiste prave besede. Ampak dajmo pogledati še bližnjo prihodnost, kaj lahko pričakujete v bližnji prihodnosti. Karta mag obrnjena, kolo usode obrnjeno in kralj palic obrnjen. Kam može tukaj? As palic. Meni se tukaj zdi, kot da imate konstantno vzpone in padce, konstantno. En teden je dober, en teden je slab, en teden je spet dober, en teden je cel roller coaster, ne vem, nekako tako razbiram tukaj iz teh kart. In tudi za prihodnost, za bližnjo prihodnost, torej to je verjetno prihodnji teden, za večino škorpijonov. Zdaj tukaj videti, da vam bo ta sedanja okoliščina, to, kar se trenutno dogaja, vam bo dala neko upanje, oziroma ne upanje, ampak enostavno zavedanje, da lahko dosežete, kar hočete, kar si želite. In tukaj videti, da boste mogoče si dali neko željo, ki se vam bo zdela nerealistična. Ampak potem se zgodi nek tak dogodek, ki marsikaj spremeni, in mogoče glih ta sprememba vam bo dala te strahove, da ta vaša želja ne bo realizirana, da ne bo prišlo do njene realizacije. Ampak vidite, da vi ne boste obupali, vi še vedno imate tukaj upanje, samo tokrat je videti, da boste malček bolj odločni, mogoče malo bolj predani strahom, ampak jaz mislim, da ne bi smeli. Da ne bi smeli biti. Dajmo pogledati še tukaj na svet. Neverjetno. Tle ima dosti znamen pravico v tem tednu, torej ta teden med 5. in pa 15. Mislim od 5. do 11. aprila se mi zdi, da je. Tako da definitivno bo šlo v tem tednu za dosti takih dogodkov, ki bodo na nek način spreminjali našo usodo. In zdaj imamo tukaj pravico in viteza novcev, kar na nek način nakazuje, da boste dobili neko karmično poplačilo. Se pravi, jaz bi rekla, da tukaj, da se že ves ta čas, v zadnjih 2 tednih nekako, ali pa mogoče nekateri še dlje, vlečete ven iz nekih okoliščin, ki vam ne pašejo. In nekako ste zdaj v tem trenutku našli to neko možnost, kako v teh situacijah v bistvu najti tisto srečo, mirnost, zadovoljstvo. In zdaj boste tukaj si ustvarili neke želje, nekako boste začeli razmišljati za naprej, mogoče o nekih večjih ciljih,
Ampak potem se pa zgodi nek dogodek, ki na nek način v vas ustvari dvome, da se ta želja ne bo realizirala. Ampak čaka vas pa nekaj drugega. V bistvu tukaj imamo petico meč obrnjeno narobe, kar bi jaz rekla, da tukaj gre za to, da boste nekoga spodili iz poti. Nekaj se bo umaknilo, nekaj, kar mogoče v preteklosti tega koraka niti ne bi naredili. Vsaj večina škorpijonov bi rekla, da v preteklosti tega koraka ne bi naredili. Ampak tukaj boste dobili neko moč, da končno nekaj spremenite, da spremenite vzorec iz preteklosti. Še posebej, če se vam ta situacija dogaja non-stop, konstantno in nekako ne najdete ven izhoda iz nje, vam bo tokrat življenje tukaj pomagalo. Nekako vam bo pokazalo pot, kako to situacijo zaključiti, tako da boste dobili, da boste lahko šli naprej, ampak nekako bolj mirno, da se bo vaše življenje postavilo v neko stabilnost in da boste lahko šli, da boste nekako videli pot pred sabo, da ne boste več v tej temi in da boste vedeli, katere korake v prihodnosti ubrati. Nekako tako bi rekla. Tako da škorpijoni, če pogledamo tukaj to trenutno situacijo in kje se zdaj nahajate, jaz bi rekla, da ste dosegli nekaj, da to, kar ste zdaj dosegli, da je zelo dobro in da ste se že s tem nekako pripravili na to, da bi zapustili ta nek ponavljajoči se cikel teh vaših čustev, ki grejo gor pa dol, pa gor pa dol. In zdaj v prihajajočem tednu, jaz bi si tukaj na vašem mestu zaželela res neko željo in tudi, če se vam zdi nemogoča, ne se s tem obremenjevati. Zato, ker se bo zgodilo nekaj, na kar vi nimate vpliva in ta dogodek bo na nek način spremenil potek dogajanja. Zdaj, če si boste vi tukaj zaželeli neko željo, boste s tem dobili nek fokus, v katero smer si želite iti. Če si ne boste izbrali želje, če ne boste razmislili o tem, kaj si želite iz te situacije izvleči, se lahko zgodi, da se boste potem ponovno zapletli v te cikle, ki se vam ponavljajo. Tako da tu definitivno si dajte zaželeti neko željo, ki se vam v tem trenutku zdi nemogoča. In verjemite, da se, zdaj dobro, ne bom rekla, da se vam lahko uresniči, ampak življenje vam bo pomagalo v bistvu, da prestopite ta nek korak, da naredite nek drugačen korak, kot bi ga sicer v preteklosti in s tem potem tudi zaključite ta cikel ponavljajočih se vzorcev. In življenje vas bo poplačalo z neko lepo nagrado. In jaz mislim, da je to tudi čas, ko boste dobesedno izstopili iz tega obdobja lune, ki vas že nekaj časa tukaj muči in vas nekako vleče gor pa dol, naprej pa nazaj. In zelo možno je, da boste s tem, če boste seveda tukaj naredili ta nek drzen korak, boste na nek način začeli videvati korake pred sabo. Ne bo tako kot zdaj, ko se vam zdi mogoče, da delate, da ne vidite, kam hodite. Recimo, sprejmete neko odločitev, ampak ne veste, kam vas bo ta odločitev pripeljala. Ali pa imate nek cilj v glavi, ampak ne veste, kako do njega priti. In tukaj vidite, da se vam bo odprla ta pot, da boste videli pot pred sabo, boste vedeli, kaj lahko pričakujete, ampak hkrati boste tudi šli počasi in stabilno naprej. Ne bo več toliko teh premetavanj gor in dol. Škorpijoni, to je to za današnji teden. Hvala vsem, ki lajkate in komentirate, hvala vsem, ki donirate in ki delite zgodbe z mano. Uživajte v tem tednu in se vidimo naslednji teden.